Dun, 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 dun. Ciao lepi ljudje, kako ste? V petek je mrk. Še dva sta v kratkem, do 5. julija, mislim, da je tretji pred 5. julija. Kaj to točno pomeni? To pomeni to, da se bo veliko spremenilo, da so energije drugačne in da preteklost odhaja, da se odpira popolnoma nov prostor, nov svet, ker tudi os se spreminja iz prejšnje osi, ki je bila v kozorogu in raku, zdaj gre v dvojčka in strelca. In v bistvu planeti so tako sestavljeni trenutno, da prihaja nov svet, da več poti nazaj ni, če hočeš sprejeti ali ne. Absolutno ta svet bo takšen, kakršnega, bom rekla, kakršnega nekateri pravijo, si bomo ga naredili. Res je, da trebamo biti kreativni. In zdaj, kaj je dobro v tem obdobju, v tem času, da delamo? Vsekakor potrebno je spustiti, odpustiti neke zadeve, ki nas bremenijo, odpustiti ljudem, odpustiti sebi. Ker v bistvu je ta prvi mrk, zdaj v petek, ki je. Je mrk, ki nam tolče po odnosih in tudi po poslu, financah, predvsem pa po odnosih. Tu ne gre zdaj samo za ljubezenski odnos, ampak gre tudi za poslovni odnos in prvi vrsti odnos do samega sebe, odnos z samim sabo, ker iz tega potem tudi se izvira. Zato je zelo, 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 zelo zdaj pomembno, da spustimo, sčistimo odnose. Jaz vam povem, jaz jih čistim že 3 leta. Pred 3 leti sem jaz to zavestno začela, da sem se odločila, da mi je dovolj, da bom hodila še samo v tisto družbo, kjer čutim, da me sprejemajo, kjer čutim, da sem jim všeč, bom rekla, oziroma da imajo lep odnos do mene, da so spoštljive, ker sama to imam v sebi, oziroma pač taka sem. Hvala Bogu, dejstvo je, da človek ne rabi niti govoriti, da pa se ga da prečitati oziroma slišati, ne? Če imaš razvito to jasno vednost, jasno slišnost, jasno čutnost. In to se je meni dogajalo in sem rekla, hvala lepa, tega meni ni treba, videlo se je to tako pri meni, da preden sem šla v to družbo, sem se že jokala. 1, 2 dni, pa še potem. Prav čutila sem. Potem čez čas se je to začelo pojavljati prav te snobe. Torej to mi je reklo, da ni to to, da ne, zakaj? Zakaj? Zakaj bi trebala biti ti del te družbe, če so na čist drugi frekvenci kot ti? Ne. Rada se mej, postavi mejo, gotovo, tega ne rabiš. Pa tudi, če gre to za kakšne sorodnike, tako je. Vsak ima svojo pot, vsak dela najboljše, kar lahko v določenem trenutku. Dejstvo pa je, da človek ne rabi prenašati nekih stvari, nekih raznoraznih misli ali čustev, ki jih čutiš pri nekaterih ljudeh, ko pač se ne poglabljajo vase in se bolj poglabljajo v druge. In tako sem jaz to začela čistiti. Vsekakor je to čiščenje zelo, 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 zelo na mestu. Evo, te še dež spustil, tako da se čisti še komplet zdaj tudi. Glejte, kako lepo bo dežek zdaj to spravil. Krasno, zato tudi že imamo celi teden, ali smo prejšnji tudi imeli, se sploh ne spomnim, tako vreme. Skratka, da se to vse lepo nam sčisti znotraj sebe,
okrog sebe, torej ozračje, tako da tudi na kolektivni ravni, bistvo, kar se tudi čuti, ne, se bistve na socialno-družbeni ravni, kar se dogaja. Vendar izhaja to vse iz nas, posameznikov, mi smo kreatorji, ne. Mi smo kreatorji, če se to zavedamo ali ne, če se to priznamo ali ne, če to sprejmemo ali ne, smo mi kreatorji lastnega življenja in potem kot del, kot posameznik tudi kolektivnega. Seveda imamo nek namen, da živimo zdaj v tem obdobju, v katerem smo, v tem prelomnem obdobju, ki nas čaka res potem krasen svet, ko se bo vse to očistilo, v čem smo živeli. Torej, odnosi, da se vrnem na odnose. Odnose imamo vedno, odnose imamo skozi. Če razmišljamo o tem ali ne, odnos imaš tudi do knjige, odnos imaš tudi do okolja, v katerem živiš, odnos imaš do rastline, do živali, do neba, do planeta. In imaš odnos ti, ne? Jaz ga imam. Torej, kakšnega si jaz gradim, takšnega potem tudi zunaj vidim. Tako da, zdaj, ta luna, lunca, ki je v strelcu, je polna luna in mrk, je v strelcu, v znamenju strelca, nas torej brusi v odnosih. In kaj je zdaj dobro, da delamo, kaj ti kar čutimo to, sigurno sem prepričana, da čutite to. Jaz dve noči nisem spala, mislim, petek, s petka na soboto, pa sobota na nedeljo nisem spala, potem čutim neko vročino sebe. To so vse pokazatelji, da se energije spreminjajo in mi se zdaj trebamo torej celotno teh naših 7 teles, ki nimamo samo enega telesa, se trebamo torej z tem, ne, uskladite. In dobro je zelo pri vsem tem, da pazimo na to, kar jemo, kar vnašamo vase, kar nanašamo na sebe, to je eno, drugo, pa odnose notranje čistimo. Odnos notranje čistimo tako. Ogromno tehnik obstaja, ena taka zelo fajn, super tehnika pa je pisna terapija. Jaz to delam, počnem že in ah let, ker ko zapišeš ti, ne, se osvobajaš, ne, osvobajam se potrebi potem, da se sekiram zaradi tega in tega, ne, potem hvala, zdaj ti oproščam, to je ena taka vaja, zelo dobra in potem in to na vse, kar začutiš, kar ti pride v ospredje, pišeš vse, ne, vse tisto, kar osvobajam ali pa kar oproščam ti zato, ker, ne vem, se nisi javil ali nisi mi odgovoril, hvala, zdaj ti oproščam, on odgovori bistvo v tvojem mentalu, se ti to pojavlja in potem se to takle počisti, ko pišeš, ker ko še pišeš, je to dvojna doza osvobajanja teh čustev, tega vsega, kar se je nabralo v našem energetskem telesu, čustvenem, mentalnem, fizičnem, da to se lepo ščisti. In da potem res lahko stopimo v čist novi svet. In zdaj v tem času, v teh dneh je tudi fajn, da si damo namero, kakšen odnos želim partnerski. In popolnoma iskreni bodimo do sebe, če si želim imeti pač več žensk, recimo, moški si to treba pač
iskren biti do sebe in dati to namero. Tisti pa, ki hoče imeti trdno, zavezujočo, predano partnerstvo, pa to namero dati in to dati danes, tretjega, pa tudi sej glavnem dati to namero, poslati v vesolje. Predano v dajanju in sprejemanju, v sokreiranju, ljubečnosti, pozornosti, spoštljivosti, da sem jaz, jaz, ti, ti in sva midva, midva, to dati v vesolje oziroma to namero zapisati, kakšen odnos želim. In tudi pri poslovnem odnosu, kakšen odnos tam želim. Ali želim odnos samo preko teh tehnologije, ali tudi, da se občasno dobim živo. Jaz recimo opažam, da mi je lažje, da se živo dobim in mi je lažje tudi, da se po telefonu slišimo. Vkolikor to ne gre, to ni zame, sem ugotovila. Ni. Sem imela eno punco, ki bi me naredila na eno zadevo in ona komunicira samo pisno in tudi hoče, da je jaz se lepo sestavim, kako želim imeti in vizualno in pisno, torej celotno kreatorsko sceno sama naredim, ona potem grafično to uprizori, taki sistem ima. Pa vendar, ker jaz sem ji v bistvu to vredo pisno in slikovno poslala, je rekla, da je to razumljivo, ker pa ni razumela nekaterih drugih stvari, ki sem jih pisala izven tega, pa tak glavno je tako to bilo, pa se vse skupaj postavilo. Pa tudi sem jaz ji rekla, da bi se slišala tudi preko telefona, pa je rekla, da ona pač po tem sistemu dela. In vidim, da to ni zame. Ni se sestavilo. Čeprav sem hotela, da bo se nekako, pa se potem prilagodila njenemu sistemu, pa ni. Prej sem imela enega fanta, ki mi je delal tudi to sceno, takšno zadevo, trenutno tega ne dela, ki sem mu prek telefona v 5 minutah obrazložila in je on v 15 minutah tako naredil, kot sem jaz to povedala prek telefona. Mislim, fantazija. Torej, kakše poslovne odnose želimo? Torej, moja namera je, da ga želim, poslovni odnos, da tudi se v živo dobimo. Občasno. Pa tudi preko tehnologije, ker tehnologija je krasna, pa celo zdaj v tem obdobju. Zakon. Sem zelo hvaležna za to. Tako da, in da jaz povem svoje želje, kaj jaz potrebujem, kaj jaz pričakujem in da on pove ali ona pove svoje želje, kaj ona potrebuje in kaj ona pričakuje. Moja namera tudi je v bistvu, da še samo sodelujem z ljudmi, ki so na vibraciji takšni, kot sem sama. In ko sam sebe brusiš in zbrusiš, ko delaš torej prve vrste znotraj sebe, potem ti začnejo tudi taki ljudje prihajati. Čeprav se še včasih vedno ne sestavi, ker to leto je to ozračje, in ne, s temi mrki in planeti, ki se prehajajo vodnarja in prihaja resnica na dan in čist nov svet, res, ne, tisto 20 let, kaj smo zdaj živeli, kako smo zdaj delovali, ti to je zdaj gotovo, zdaj bomo na nov način delovali. Ker bodo nove, čist drugačne energije. Tako da, vzemite list papirja, ima kakaj list papirja, jaz ima njih 5-6, jaz tako piše, Marija Sveta, to si treba vzeti čas,
In res posvetiti, ker potem se tako lepo počutiš, osvobojeno, sčiščeno, in tudi potem v odnosu vidiš, kako lažje komuniciraš, res iz lastnega centra, v eni jasnosti, kaj ti, kako se pač kreiraš, jasno, in se potem jasno tudi sestavlja bolj. Tako da to je dobro, zelo pogosto ma delate, ne samo zdaj, ampak zdaj, ki so te energije, ki jih prav čutimo, da so take našponane. Jaz sem sicer se zdaj naravnala, jaz sem zdaj ok, tako da jaz zdaj lahko super, fajn, krasno tu govorim. Seveda pa upoštevam te zakonitosti vesolja, zakonitosti narave. In jih spremljam in jih nekaj poznam, dokaj poznam določena področja, pa skozi to proučujem, pa skozi nadkrojujem, koliko gre, skratka. Tako je bolj razumljivo, zakaj je tako, kot je, zakaj sem na takšni poti, kakršni sem, zakaj grem zdaj tja, kamor me nese, zakaj se dogaja to, kar se dogaja, zakaj imam takšen status, kakšen imam, in tako dalje, in tako naprej. Zakaj se skozi spreminja? Sem to omenila, da se ne bom ponavljala, zakaj se ogromno na poti življenjski spreminjajo zadeve. Zakaj? Zato, ker so se planeti spreminjajo, planeti potujejo, eni na kratek čas, na 2 meseca, na leto po 8 mesecev, na 7 let Uran, na primer, Pluton pa zelo dolgo potuje, skratka, je to različno. In na podlagi tega, teh vplivov potem tudi se spreminjajo te naše ideje ali pa pristop. In pri delu, ali v odnosih, ali do samega sebe, ker se skozi razvijamo, nadgrajujemo, spreminjamo, smo v sozvočju tega. Zato. Tako da, dragi ljubi človek, 2 tehniki sem povedala, kako to sama delam. Odpuščaj drugim, odpuščaj sebi in daj si na miru. Da boš živel krasno, da boš živel mirno, čudovito, izpolnjeno življenje v danem trenutku. Iz trenutka v trenutek, iz ure v uro, čez dan, iz dneva v dan, iz tedna v teden, iz meseca v mesec. Tako da, imejte se čudovito. In zavedamo se, da tečejo zadeve. Torej, da je to kot reka, reka skozi teče, tako tudi naše življenje teče. Jaz prav čutim to, kako teče skozi kreativnost. Od jutra do večera, pa vendar v lastnem miru, ker si ga zjutraj naštimam. Čudovito se imej. Čau.